Živjo, jaz sem Polona in sem se pripravila na dogodke za samske, na hitre zminke, ker pač rada spoznavam nove ljudi in se mi zdi, da je to kar ena dobra priložnost za take stvari. Na začetku sem bila v bistvu malo živčna, ker nisem bila čez zihar, kako to poteka, ampak ko sem sem prišla, sem videla, da je vse ok, da je pač vse sproščeno, vse organizirano, dali so mi priponko, sedela sem se za mizo in počakala na te prvega sogovornika. Moram pohvaliti, se mi zdi kar zanimiva zadeva, tako nekaj novega. Moram povedati tudi naprej, da v bistvu to ni noben bau-bau. Konc koncev, taka zanimiva dogodivščina. Spoznaš nove ljudi in povedala bom še naprej, ne? Da to ni nič tazga in da se ne še kakšen prijav.